Dragi stabilizacijsko nagi, moji prijatelji, predavatelji, inženjeri, kondukteri, profesori, agresori, kompresori, biznismeni, nepismeni, nagrajeni, fajnrejeni, založeni, ispošćeni, preznojeni, drage prijateljice, ki likate, štrikate, ki me poslušate in sebe preizkušate, debele in suhe, čebele in muhe, vsi vi, ki se vam zdi, da vas ne upoštevajo in v nič devajo, drage mame, ki ste čisto same, pa fotri na ostali botri, penzionisti, ne na nohte gristi, pa vodilni, stabilni, konvertibilni in zlatožilni, ja čaki malo pa, drugovi in drugarice, ki me slišite iz nočne omarice, pa dragi otročički, tete in strički, vaš jaka vas v šoli čaka in tršici kokodaka, da ga ni onaka, kakršen je jaka, ki je šestkrat hodil v prvi A, dokler tršica ni v penzionu čla. Dragi proizvajalci, delodajalci, namalci v svoji štalci, tisti, ki bi drug druge vtopili venišalci, ukrepodajalci, prežvekovalci. Pje upam, da nisem koga vun spustil. Če sem ga, pa naj mi piše in prej ne nagre od hiše, dokler mu jaka ne odpiše. To je vse, nema više. Prerijo, ja kamion, kjer zaprte so vse pumpe, kauboji spet mori so. Šparaj s benzinom, sicer bo purič, jaz jaham na kravi, to stane me nič. Moja je minka, model Jugo Komerc, ko dvigne svoj rep, takrat gre v riklerc. Lasso. Moja minka, oh my darling, posprerijo, jaham jo, jer zaprte, so vse pumpe, kauboji, spet modi so, na pumpah koloni nikoli ne čakam, s minko veselo naprej odkorakam. Svežem sem zraku, ne rabim benzin, na kravi se furam, na puf pa živim. Moja minka, oh my darling, posprerijo, ja tam jo, jer zaprte. Rezervnik pa delov sploh minka ne nuca, saj ima tako mašino, ki sploh se ne znuca. Odkar jaka minko, ves lepši je svet, njen zadek razvitje kot kabriolet. Moja minka, oh my darling, posprerijo, jaham jo, jer zaprte, so vse pumpe, kauboji, spet modi so. Moja je minka, antibencinka, ma malo porabo, pa dosti učinka. Jaham jo molzem, z njo grem na ples, moja je minka, Jugo Ekspres. Lasso. Goveje, znane prek meje, še mate devize, jih dobite ceneje. Pa še to ma prednost, da ne rjavi, za svojn generalko ti bik naredi.
Ne, ampak kakorkoli že vam rečem, vse smo mi pa bili tudi faloti. Moj prijatelj Bruno, Fredi pa jaz vam rečem, mi smo pa imeli eno lili. 3-1, pa ja vam rečem, to je faul, rdeči karton, ja pa kaj čete, taki smo bili. No, maestro, smo imeli eno lili, smo si trijo delili. En set imel jo je Bruno, en set Fredi, en set pa jaz. Čez 9 mesecev pisala je pismo, v njem sam ena točka. Vsi trije postali, srečni smo očka. In da se ne bi med nami favšija razvila, nam je Lili trojčke povila. Enega za Brunata, enega za Fredija, enega pa za me, od srečne mame. Zdaj pa plačujemo vsi alimente. In to niti ni tak malo. En stari milijon nas kolektivno ležanje bo stalo. Bo 200 jurjev da Bruno, 300 pa Fredi, 500 pa jaz, ker sem bil največkrat na sredi. Prihodnič čisto drugače, ja ženem slejko več hlače. Naj Bruno in Fredi sta kar sama na sredi. Jaz bom pa pazil, da ne bom foter postal, zato se bom raje s prsti igral. Mogoče,
jaz, že nisem oče. Pregledal sem se sezname, nikjer ni tvoje mame. Stari mama, ti pošilja lep pozdrav. Hitro po rešilca nisem zdrav. Tako pomembno ni, kako se pišem jaz, kako pa ti. V malih srčkih naj ne bo skrbi, a ti in mamice smo si. Če je pa tako pomembno ni, kako se pišem jaz, kako pa ti. V malih srčkih naj ne bo skrbi, a ti in mamice smo si. Če kaj res, te res to, da je naš sindikat podjetij najbolj napreden, no najbolj originalen. A si lahko mislite, nedavno tega so organizirali krasen kolektivni izlet. Pa to ne, ko bi kdo pričakoval v Budimpešto, Pariž, München, kaj zvem, kam so še hurič vse drugač hodili. Ne, mi smo odšli v živalski vrt. Ja vam rečem, smo se počutili kot doma. Vsak se je postavil pred svojo kletko. Jaz sem se postavil pred kletko žirafo, Pjete pa je naš kadrovik rekel. Je rekel, šal Siger, kaj te toliko cete, stojite pred toto kletko s toto žirafo. Jaz sem rekel, čujte, moram se navaditi, če bojo mene enkrat izvolili za tak veliko in visoko živino. Pje smo šli naprej, Jezus, na ne vtevarjeli, kaj smo videli. Pravega, živega, nilskega konjčeka. Jezus, no, je rekel kadrovik, ko ga je videl, je rekel, ti boga žival, je rekel. Tak veliki gobec ima pa nobene možnosti za napredovanje. No, kajti, napredek, vam rečem, to je naše družbe poobedek, ne? Jaz sem prišel v stik z enim Rusom, z enim Amerikanerom, mi smo se pogovarjali, kakšen je kje, kaki napredek. Je rekel, Rus, mi začnemo 29. aprila izdelovati traktore, rekel, 1. maja, vsi že šibanac na prvomajski paradi mimo Leonida, ne? Je rekel Amerikaner, je rekel, kaj te to, to ni nič, je rekel, mi začnemo prvega v mesci graditi stolpnice, je rekel, to tisto, 144 nadstropno, 15. v mesce, je rekel, so vsi že vseljeni. Se je rekel, kaj se te še opirita vidva hašeka hašerlasta. Je rekel, mi smo glavni Jugoslovani, pa mi začnemo ob 6. v jutro graditi tovarno pira, ob 9:30 smo vsi pijani komore. Jaz pije malo, ampak pogosto, za prijatelje prave si vzamem prosto. Ne pijem dosti, zato pa večkrat, če je družba prava, ne gremo spat. Ker pa korajže jaz ne rabim, ga pijem z občutkom pravi. Piko se čekal pa pa, to bojda ti korajžo da. Ker pa korajže jaz ne rabim, ga bijem z občutkom pravi. Nikoli nisem pretiraval, v alkoholu ne, nisem plaval. Sem raje z mirom tak naredil, da raj kot plaval, sem ga pil. O, piko začekal pa pa, to boj, da ti korajžo da. Ker pa korajže jaz ne rabim, ga pijem z občutkom pravi. O, piko začekal pa pa, to boj, da ti korajžo da. Ker pa korajže jaz ne rabim, ga pijem z občutkom pravi.
bom odhajal, od mize vstajal, cel šank se bo od smeha majal. Ne bo me vrak, kot misli vsak, od mize vstal, bom kot vojak. Koraj že jaz ne rabim, ga pije, do plutkom pravim. To ti kozarče kapata, to vojna ti koraj že da. Ker pa koraj že jaz ne rabim, ga pije, do plutkom pravim. Razprodaja, navali raja, izbira dobra od predlanskega oktobra, škartiran od maja, navali raja, priložnost neponovljiva, cena vabljiva, kvaliteta dvomljiva, a o tem ne bi govorili, ker sicer ne boste kupili. Evo tu za Jurija krasna bluza za prsa kurja. Trpežna, hvaležna, enkratna, pija za to imamo dve priči, vse se že pri prvem pranju uniči. Res gre vse v izvoz, da pa občane bo bos, pje razprodajamo čevlje vseh vrst, primerne za tiste, ki jim manjka en prst. Je pa cena nizka, kar pa vas pritiskajo od proizvajalcev stiska. Ja, kar zadeva banane, pje te so za nas že zdavne razprodane. Ih pa za 520 starih jurjev prinesemo sa one strane, kaj ti prej moraš biti 100 noga, kot pa prid prek meje brez pologa. Navali, pje, to so artikli, ki so v skladišču ostali, ker jih nismo prodali, zdaj jih pa ponujamo po ceni nizki, ker smo v strašni stiski. Zato vam sedaj razprodajamo stare delegate, ponujamo vam nove referate, kandidate, date koliko date, ista gaža, samo druga embalaža. Imamo tudi poceni poletne sanke in zimske opanke za naše stalne stranke, ki nam prinašajo denar iz banke. Evo pa najnovejši žvečilni gumi, primern za plombe neposrednega proizvajalca. Priporoča se socialno zavarovanje, ki zaupa v vaše zdravstveno stanje. Poglejte, tu so še budilke, po polovični ceni, kar pomeni, da vam pol dneva šenkamo, ali pa plošča večno zelene melodije naših gospodarstvenikov. Referati izpred 10 let, prepisani spet in spet, to vam ponuja gramofonska hiša z izjemno kvaliteto tona in geslom nikoli doseženo, zmerom poslušano, z garancijo zafušano. Ja, je pa to ta razprodaja pomanjkljiva. Se manjkajo sklepi, odloki in od drugi šoki. In smo vsi skupaj veni lukni globoki. In ko misliš, da slovo si dal repi, pje, te presenetijo ukrepi. Ja, da ne napozabim, pje, naj vas povabim in vam dnar vun zvabim na fuzbal plac. Ker eden trenira, drugi blefira, tretji se konzultira, četrti kasira, reprezentanca se blamira, SDK pa intervenira. Ja, to so naši fuzbalisti, specialisti na črni listi. Je pa drugače, vam rečem, odkar je jaka oblekel nogometne hlače. Pje, vi vete, jaz sem dobitnik žoge v ksiht, cigla v levo oko in od navijačo imam zlomljeno roko, številne odrgnine po nogi, dve preluknani žogi, no, pa naj še kdo reče, da ne naživimo v slogi. Vete, da sem jaz fuzbal igral, ko je Žurja še zimki spal? Jaka naš je Kajzer Franc? Beckenbauer. Je strašen njegov fuzbal dans. Je si Todore. Je, jaz sem dosegal toliko avtogolov, da bi lahko imel doma avtopark. Nisem Džajič, nisem Pele, jaz sem Jaka iz dežele. Moje noge so deluke, skoraj tanke, spodaj suke. Če oblak si je skeglo nogo, to htel je meni vzeti žogo. Je tudi muzika, prva liga, če je šnauf in cigar zažiga. Jaka špila, gole fila, je si mi. Pali reflektor, kaj ne navidiš, kak špilam? Kaj bo Sušič, kaj bo Gudel, to je znanje ala Nudel. Jaz sem Bojčko Maradona, Štajerska sem Primadona. Sam da pridem jaz do gola,
sa Azurom nema spasa. Fuzbaler sem jaz, ta pravi, več mam v nogah kakor glavi. Sem da pridem jaz do šuta, vsak je gol man pa što šuta. Ko pa streljam jaz penale, pje navijače peljajo v špitale. Ja vam rečem, pred dnevi sem srečal mojega prijatelja Felixa. Vete, to je tisti, ki tak malo je cla, ne? Te pa je imel pod pazduho, vam rečem, en taki veliki mesarski ceker. Ja sem mu rekel, sejos Felix, rekel, ja kaj te imaš to tem cekri? Je rekel, te. Se rekel, kaj je mogoče teletino? Ne, je rekel, te. Se rekel, kaj imaš te televizijo? Je rekel, ne, je rekel, te. Se rekel, ja, kaj imaš Terezo Kesovijo notri? Je rekel, ne, je rekel, te. Se rekel, kaj imaš no tempirano bombo? Ne, je rekel, te. Je se rekel, kaj imaš no težko industrijo? Ne, je rekel, te. Je se rekel, kaj imaš teran notri? Ne, je rekel, te. Nič ne briga. Ta cajt presneti, nihče več me ne pozna. Kaj so res mi dnevi šteti, sreča z gumbi je včla. Kje so tisti moji časi, črnih lic in žgečih rok? Ko prvi bil sem jaz na vasi, ko rekli so mi črni bog. Jaz vaš sem dimnikar, od strehe pa do klej. Za srečo v novem leti. Jaz vaš sem dimnikar, od strehe pa do kleti. Pripravite klobas en par, za srečo v novem leti. Imel sem lojtro na tri kline, omelo na debeli drot. Za mano šle so vse dekline, kirare skačejo čez plot. Prišel bo čas, ko bom bogat, iz dimnikov preganjal smrad. Pepel otresal, čistil saje, na črno cmokal pa ne raje. Jaz vaš sem dimnikar, od strehe pa do klej. Za srečo v novem leti. Jaz vam sem dimnikar, od strehe pa do kleti. Pripravite klobas en par, za srečo v novem leti. Jaz vam sem dimnikar, od strehe pa do kleti. Jaz ne vem, če sem vam že povedal, ampak mi dva z mojo mami, ko smo že 13 let v kup, si lahko mislite, da je dolga doba, ne? Ja, pa še mama, od ceta do ceta se že mama rada, pa v kup skočimo, pa take stvari, ne, ja. No, pred kratkim je rekla, jaka, je rekla, bi mi dva malo ljubezensko kolidirala. Sem rekel, ha? Je rekla, če bi mi dva malo ljubezensko kolidirala. Jaz sem rekel, ja, kak te to misli za 300 kršenih medvedov? Je rekla, napravi malo vzdušja. Sem rekel, kakega vzdušja? Je rekla, napravi malo vetra. Jaz sem rekel, veter lahko napravim, ne? Je rekla, pa malo grmenja. Sem rekel, tu imaš blang, bung, bang, bring, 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 bang, bung, bang, bang, bing, bung, bang, bang, bang. Je rekla, pa malo dežeka. Sem rekel, tu imaš dež. Je rekla, pa malo vetra. Sem rekel,
pa malo gremenja, brang, bung, bang, bing, bing, bung, bang, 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 pa malo dežega, joj, rekla, jaka zaj, pridi, zaj, pridi, jaka zaj, se rekao, zaj, pri takem vremeni, kaj si čisto tumasta. Ja, pije, če mene glih vprašate, jaz vam lahko samo toto povem, da moja žena nikoli v življeji ne bo smučar. Kakri smučar? Par smučani moraš ti držati noge skupaj, ja, skupaj. Moja žena ima pa 7 otrok, malih pamžekov, jo. Pje, ona bi kvečemo lahko bila rezervna vratica za Jožeta Kuralta. To bi bila tudi edina vratica, ki bi jih brez paca prevozil. Sicer pa moram reči, da imamo mi svetovni smučarski pokal kar par nas doma. Od 1. do 10. imamo smuk, pijete pokazamo, kak se lahko na hiter način znebiž nara. Od 10. do 20. imamo vele slalom, te se velikem loki izogibamo tistih, ki smo jim dolžni še od prejšnjega meseca. Od 20. do 30. pa vozimo paralelni slalom, komu se bo uspelo bolj zapufati za naslednji mesec. Carrera očala, jih trojno zavezo, da ne bi dolpala. Dam kapo na uhe in na usi pokrijem, noben mene najde, še špricer lak stijem. Pred tekmo sem stopil po doping na banko, pred mano je tam bil že sam Jure Franko. Sem rekel mu zdravo, a greva na kavo, ko me je poznal, je prestrašen obstal. Če tudi zašraufa na proga bo cela, jaz bom odpihnil še Borisa Strela. Močino, da zaposliš našo carino, no zunanjo trgovino. Tak nas te zunaj čakajo Dolomiti, doma pa neodplačani krediti. Čaka vas Fopolo, avanti Popolo. Če imaš veze, greš lahko tudi v Kavaleze, ali pa Paso Tonale, če so ti devize ostale. Bolje, da zapraviš, kar imaš, kot pa da za davke in prispevke daš.
Evo tu je tudi Pampeago, baš mi je drago. Kaj ti Pohorjem, Kranjska Gora, tu zame ni prostora. Lep pozdrav tudi tistim, ki gredo v avstrijske Alpe. Auf Wiedersehen, fremde Leute, ne na se bojte, ampak tu gor pojte. Tu je še Avorija, pa Bordoj, oj, oj. Ko pa prijem nazaj, pa bomo pili ruski čaj, pa kitajski riž, ker smo predolgo imeli paradiž. Bomo pa zato imeli lepe spomine in pred sosedi se bomo hoteli pokazati, pa saj jim bomo pisali, ne ja, iz Garmisch-Partenkirchena, iz Šimpanzendorfa, iz Krompihl beim Graden Michel, Bad Klein-Kegelheim, Rittendorf beim Husten Schimmel, Gerlitzen von Wunschpritzen, Eibis Schachtel, Jedenachtel. No, v prospekti, ljudi moji, sem videl tudi poljske Zakopane, ako se meni zdite, tam na mesto žičnice tanki peljejo na Bele Poljane. Sicer boš pa mora zdaj, ko greš preko meje, vseeno zapisati, kaj boš sebo vzel. To še posebej vela pje za tiste, ki grejo na smučanje v apartmane in morajo vzeti sabo en celi haufen hrane. Jaz sem vam pripravil en taki na svet, kaj treba sebo vzeti, če greš v beli svet, si redko gret. Eto ga na, 10 doz fižola, pol zaklanega vola, 3 kile vloženega zelja, to je ženina želja, bundo na obroke, doma napravljene otroke, zaseko, alpsko mleko in klobase, da ne kdo mislo, da imamo hude čase. Pa zmrzneno pečenko, pa pletenko, vložene papričice, kisle kumarice, tople nogavice, krvavice od domače prasice, liter bučnega olja, da bo dobra volja, pa domači kis, da boš imel kisli friz. Pa sladkor in sol, pa skahlico stol, pa za boljšo prebavo dermol, pa žolco in za ta malega kolco, pa paloma rolco, pa 3 doze pipsa, pa 1 dozo gipsa, pa za boj čipsa, pa instant za kavo in antibaby za zabavo. No, pje, tu so še zamrzneni pišanci, pa napol pripravljeni žganci, pa gular z govedino, da boš imel kondicijo za smučino, pa ženini kozmetične preparati za izdelavo šarma. Pje, tu je še domača sarma, da nena pride do želočnega alarma. Ja, pje za budnost, pa pravo avstrijsko kavo in margarino za našo domovino. No, tu so še obleke za zjutraj, ko se dobro nafutre, pa še maser, ki ga žena uporablja zvečer. Tu je še marmelada za palačinke in maža za leve ovinke, tu imam še riž, pa jugoslovanski drobiž, pa grah, da bom pokal, če me bo strah, tu so še sardine, če mi bodo zmanjkale druge dobrine, tu je še vložen kompot, vitamini za napot, da bo popolna izbira, pije tu še nekaj flaš Union pira. Pa čaj, ki črevesje zapira, tu je še aspirin in karnister za bencin, ker v domovini ga itak ne nadobim. Pa še ricinus, da boš imel ta pravi šus. No, tu je med in ta malega medved, pa termofor za mrzle noge ter koca za obloge. Morda dolg bo res vaš friz, a tak carinski je predpis, kaj sabo bote vzeli, da bote lahko ob vrnitvi spet imeli. No, skoro bi pozabil na kamero, pa fotoaparat, pa 2 toplih gat. Pa drsalke in kopalke ter vezalke, pa kosti za juho, pa tablete, da ne oš bruho, pa dodatno rjuho, pa zaščitnik za prsa in za kolena in jopica volnena, pje pa sprej proti potenju nog in rum za grok in taščo za šok, pa parfum, če ti hlače pade po gum. Najbolj ob vsem teme pa muči, da ni bilo več prostora za smuči. Kot pa fiziko, jaz imam pač fiziko, raj kot čolo imam jaz pač odmor. S mojim znanjem lahko bi v razredu padli skoraj vsi, saj učenec sem naj. Ko prinesel sem izkaz, odrimel je dolg obraz, saj mi naloge je pisal on. Matematiki imam šus, to je za me velik plus, gospodarstvo se usmeril bom. Ne bi več odlašal, kje je smer, ker lula.
bo cvek dobil. Dan za dnem nam standard tone. Saj bodočnost bo na bone. Kak živi naj penzionist? Bere naj jedilni list. Ker deviza je svetinja. Je prazna zmrzovalna skrinja. Kdo rad mel bi kaj goriva? Naj fižo vsak dan uživa. Ker nam gre res fejst za zublje. Prašek dajemo za rublje. Radi imeli bi kredit. Vaših žel sem zdavnaj sit. Kaj pomaga dobra volja? Če kurilnega ni olja. Kmalu bomo na obroke. Dvigovali tudi roke. Mlatimo le prazno slamo. Kar volili smo imamo. Pravijo, da bo nam bolje. Od obljub imamo zolje. Vsega krivi smo sami. Pravi tiski fajn. Kaj naj dam zdaj jaz v lonec? Tiho bodi, ker je konec. Si šel penzion, si profitiral, ne bo nihče te več nadiral. In ko zjutraj se boš prebudil, službe ne boš ti zadil. Postal si penzionist, penzionist. Tišina.
vino! Snemamo, odgovornost prevzemamo, krivce preštevamo. Vključujemo se not v neposredni evrovizijski program, tretji kanal spodaj levo, s četrto potenco na sedmo frekvenco in deveto kredenco ter stabilizacijskim geslom za stabilizacijo se naselimo tudi v kanalizacijo. Poseben povdarek je na help, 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 kratica za hočemo ekonomsko lepo prihodnost. Help, trautl, to se reče na pomoč. Bienveni, mon ami, mi compris, vis-à-vis, to smo mi. Occupé, réservé, pissoir, brutal. Oh mon Dieu, IMV, nénagré. Écoutez, s'il vous plaît, crédité, le vichnik to jeve, voulez-vous, c'è pravni več tu, coucou. Cari ospiti stranieri e stranierice e altre piccole sverice, živeli smo pri comerice, zato nostra situazione un grande attenzione perché imamo pufo na tone. E mi capischi, smo veliki stischi, ozune pritischi, znotre tanki pischi, da laje bilanzo pokrivamo, noi aspettano, voi arrivano e buonanotte in sanjajte velike vsote. Willkommen die Damen, willkommen die Herren, pa brez zameren. Wir šaljemo grusan Herrn Kohl, ki je vzel kanclerju Helmutu Schmidtu stol. Wir gratulieren und sofort appellieren, da nas kreditieren, da ne krepieren, ker mi renovieren naše manieren. Zato bitte kommen und ne nasparen, da mi ne crkaren. Nicht trinken radenska, ampak šampanje, da popravimo devizno stanje. Za vaše marken, da budemo opet i starken, mi danken, puno hvala, ker razumete di kranken, primite file gruse von den jugoslavischen banken. Hello, mister. Hello, missis. Ne namete dolgih frisis, but I need your money. Ti ga samo pri nas hrani, pa bomo happy ti naredili banket pri kisli repi, taki so pač naši novi ukrepi. But I give you kiss on the freeze, če nam daš kaj deviz. Mwah! Samo pjese ti na nas nasloni, pa bodo dolari samo še boni. Brother and sister, prinesi jor benzin karnister, da ga damo svoja soba za kasnje doba. Kaj ti moj boni like over the ocean i to u slow motion. But please believe, I am not grief, because we have a collective. With love, pa lep pozdrav. Rečem,
Vse ga vi tudi zihar poznate, kaj ga ne bi, Borčeka Berganta, moj dober prijatelj. Vete, to je tisti, ki se iz tujih krajev, iz tujih držav vedno javlja, kako lepo govori, on je krasen človek, krasen. Vam rečem, oni dan se oglasil iz Pekinga, to je iz enega mesta tam na Kitajskem, ne? Ja, vam rečem, krasno je govoril, sem in če ste ga vi poslušali. Je on tako začne, Borček Bergant, ne, je rekel... No, spoštovane gledalke, dragi gledalci, tu zraven mene je predstavnik kitajskega ljudstva Lia Xingpingpong, ki ga bomo seveda kaj pa da povprašali, kaj pa on meni o prijateljskih odnosih med obema prijateljskima državama. No, seveda, kot ste lahko sami slišali, spoštovane gledalke, dragi gledalci, kaj pa da med obema državama seveda ni bistvenih razlik, razen more biti ne same, da pač na Kitajskem jedo s paličicami in z lopato delajo, v Jugoslaviji pa z lopato jemo in s paličicami delamo. Pa lep pozdrav iz Pekinga. Thank you.
Pink Panther in Jaka Tiger Šraubciger prihajata na tretji kaseti.